Pozdravljeni na kanalu Prepovedana zgodovina. V tem videu vas popeljemo v skrivnostni svet slovenske rodne vere, starodavnega predkrščanskega izročila, ki temelji na spoštovanju narave, prednikov in bogov, ki so poosebljali naravne sile in življenjske cikle. Od svetih gajev do obredov, ki so preživeli vse do danes, odkrite, kako so naši predniki častili bogove, kot so Svetovit, Triglav, Perun in Morana. Kako so Sloveni častili naravo? Kateri bogovi so bili najpomembnejši? In kako so se ta verovanja ohranila v ljudskih običajih, kot so kresovanje ali sežig morane? Če vas zanima, kako je slovenska mitologija vplivala na našo kulturo in identiteto, si oglejte ta video do konca. Slovensko rodnovirstvo je staro in izvirno predkrščansko duhovno ter versko izročilo, ki izhaja iz domorodne slovenske mitologije. Temelji na iskremnem spoštovanju narave, prednikov in starodavnih bogov, ki so poosebljali naravne sile in življenjske cikle. Gozdovi, reke, gore in sonce so med starimi Sloveni veljale za svete elemente. Naši predniki so častili naravna svetišča, kot so drevesa, izviri in skalne formacije, ki so jih imenovali sveti Gaji in Logi. Pokristjanjevanje Slovencev v 8. do 10. stoletju je prineslo postopno zatiranje starih domorodnih verovanj, a so se mnogi njihovi elementi ohranili v ljudskih običajih, na primer kresovanje, čaščenje vode in izvirov, čaščenje dreves in podobno. Številne elemente slovenske domorodne vere so tudi prefinjeno prenesli in umestili v krščansko verovanje. Nasilno pokristjanjevanje Slovenov se je končalo konec 12. stoletja z edinimi papeškimi križarskimi vojnami v Evropi. Nad severnimi oziroma severozahodnimi Sloveni je bil nato izveden načrten rodomor ali genocid. Kljub temu pa je slovensko rodnovirstvo marsikje preživelo in se nadaljevalo v tajnosti. Danes obstajajo slovenska rodnovirska gibanja, ki poskušajo oživiti stara verovanja in obrede ter jih prilagoditi sodobnem času. Najpomembnejši domorodni slovenski bogovi in božanstva so: prvič, Beli bog oziroma Belin ali Svetovit. Belin je bil slovenski bog sveta in je veljal za začetek dobrega. Imel je moč, da je vladal tudi nad svetimi izviri, vodnjaki in studenci, kamor so prihajali stari Slovenci zaradi umivanja ali zdravljenja sveto vodo. O čaščenju Belina med Slovenci pričajo številni spominski in nagrobni napisi. Večina jih je ohranjena na današnjem Beneškem. Zgodovinar Venelin o tem piše: Število napisov kaže na to, da je bil Oglej glavno mesto čaščenja belega boga, Belina, kar nam pove, da so slovenska mesta izbrala svojega pokrovitelja med bogovi, prav tako kot grška mesta, na primer Delfe Apolona, Atene Palado, Efes Diano. Poleg tega je mnogo primerov na vklesanih napisih iz slovenske dežele. Ker je bilo napise treba vklesati v latinščini, so kamnoseki in graditelji prevajali tudi imena slovenskih božanstev po latinski nomenklaturi. Tako med drugim opazimo, da so belega boga, to je boga luči, svetlobe, prevajali kar z Apolonom, po analogiji številnih oglejskih napisov. Na drugih so se zadovoljevali samo s prevodom v Apolona, ne glede na to, da Oglej ni bil gnezdo grškega Apolona, marveč slovenskega Belina. Drugo ime za Belina je Svetovit, tudi Svanovit, Svantevit ali Svetovit, ki je eno najpomembnejših božanstev staroslovenske mitologije, pri polapskih in pomorjanskih Slovenih, nad katerim so s papeškimi križarskimi vojnami izvedli rodomor ali genocid.
Bil je vrhovno božanstvo slovenskih Rujancev ali Ranov in širšega polapsko-pomorjanskega območja, pri čemer so ga častili kot boga prerokovanja, plodnosti in obilja. Nekateri trdijo, da je veljal tudi za boga vojne. Ime Svetovit je sestavljeno iz dveh delov. Svet, kot svetloba, svet ali sveto, lahko pomeni tudi moč, svetost ali videnje, ter drug del vid, kot videnje ali vidnost. Pomeni tisti, ki vse vidi, kar ga povezuje z božanstvi sonca, prerokovanja in zaščite. Povezujejo ga tudi z drugimi indoevropskimi božanstvi, kot so Ved, v sanskritu Veda pomeni znanje, keltski Belenos in germanski Odin, ki so prav tako povezani z vsemogočnim vidom in modrostjo. Najbolj znani opisi Svetovida izvirajo iz 12. stoletja, ko so njegovo upodobitev opisali danski zgodovinar Saxo Grammatik in nemški kronisti. Najbolj znan je bil njegov kip v najznamenitejšem slovenskem rodnoverskem svetišču Arkona na otoku Rujan, danes Rügen, na severu Nemčije, v nekdanjem Venetskem morju. Svetovit v svetišču na otoku Rujan je imel 4 glave ali 4 obraze, obrnjene na vse 4 strani neba, kar simbolizira njegovo vsemogočnost, vsevidnost in prisotnost v vseh smereh. Držal je rog, napolnjen z medico ali vinom, kar je pomenilo blaginjo in obilje. V eni roki je imel meč ali lok, kar kaže na njegov vojaški značaj. Njegov konj je bil bele barve, Svetovidov beli konj, belec, je bil svetinja in je bil uporabljen za prerokovanje. Svetovidovo svetišče na otoku Rujan je stoletja dolgo vardevalo 300 vardov na belih konjih s svetlo rdečimi plašči. Slovenska, rujanska in pomorjanska plemena so redno prispevala svoje sinove, ki so bili vzgojeni in so živeli kot svečeniška viteška varda. Svetovidov 4-glavi kip v Arkoni je bil uničen leta 1168, ko so Danci in Nemci uničili njegovo svetišče ter z ognjem in mečem pokristjanili zadnje versko organizirane boganske Slovene v Evropi. Danes je Svetovit eno izmed vidnejših znamen slovenske dediščine in obujenega rodnoverstva. Kot drugi je črni bog, po slovensko tudi čart, latinsko chartus. Pri Slovencih je, podobno kot pri večini starodavnih ljudstev, vladal dualizem, kar vidimo v besedah čort, čart, črt, to je černi, čarni ali črni bog. Ta predstavlja začetek zla in je nasprotje belina, kar med drugim dokazujejo ohranjeni zapisi, kakršen je na primer tudi napis Invicto Deo Charto, kar pomeni nepremagljivemu bogu Čartu, ki kaže, da so Čarta pojmovali kot pokrovitelja vojne, kot začetek zla ali razdejanja. Tudi pojmovanje ali besedna zveza, črtiti nekoga, ki se še vedno uporablja v sodobni slovenščini, izhaja od starodavnega staroslovenskega božanstva Čarta, črta. Triglav kot tretji, oziroma triglavi slovenski bog. Triglav je eno izmed pomembnih božanstev staroslovenske mitologije, ki se pojavlja predvsem pri zahodnih Slovenih. Njegovo ime pomeni 3 glavi in nakazuje, da je bil bog s 3 glavami, kar simbolizira 3 sfere sveta: nebo, zemljo in podzemlje. Ime Triglav se razlaga na več načinov. Kot 3 plus glav, dobesedno pomeni 3 glavi, trojnost sveta simbolizira nebesni, zemeljski in podzemni svet, ter pa ali pa trojnost božanstev, lahko predstavlja združitev več bogov, na primer Peruna, Velesa in Svaroga. Nekateri raziskovalci povezujejo Triglava z indoevropskimi triglavimi bogovi, kot so keltski Lugus, nordijski Odin in hindujski Trimurti. Triglav se v zahodnih oziroma zgodovinskih virih omenja predvsem v 12. stoletju, ko je bil čaščen pri polapskih Slovenih, še posebej v Ščečinu, Volinu in Braniboru.
Najbolj znane opise Triglava so zapisali Saxo Grammatik, Ebo in Herbort, kronisti pokristjanjevalske dejavnosti v slovenskih deželah. Triglave Triglava predstavljajo trojnost sveta, nebo, zemljo in podzemlje. Tudi Triglav je povezan z videnjem. Oči in usta Triglavovega kipa v Ščečinu so bila prekrita s trakom, kar je pomenilo, da Bog ne sme videti grehov ljudi ali govoriti v njih. Triglavov kip v Ščečinu je bil oblečen v zlato, kar kaže na njegovo moč in božansko avtoriteto. Podobno kot Svetovit je tudi Triglav imel svetega konja, ki so ga uporabljali za prerokovanje. Ta konj je bil črne barve. Triglavovi svečeniki so opazovali gibanje vranca čez kopja, da bi napovedovali prihodnje dogodke. Triglavovo svetišče v Ščečinu je stoletja dolgo vardevalo 300 vardov na črnih konjih v vrancih. Leta 1127 so nemški Sasi napadli Ščečin in uničili Triglavov tempelj. Njegov kip je bil odpeljan v Nemčijo, kar je pomenilo konec njegovega javnega čaščenja. Tudi Triglav je danes simbol slovenskega rodnovirstva. Rodnovirci v Sloveniji in na Poljskem ga častijo kot enega od najpomembnejših bogov. Pojavlja se v slovstvu, umetnosti in v popularni omiki. Pogosto predstavlja še simbol slovenske mistike in izročila. Ime Triglav je prisotno tudi v geografiji in simboliki Slovenije. Triglav je tudi glavno znamenje domorodne skupnosti zedinjenih slovenskih dežel. Beron kot četrti, slovenski bog imenovan tudi Perun. Gre za slovenskega gromovnika, Berona, Peruna. Je slovenski vladar neba, bog groma, strele in neviht. Pogosto ga primerjajo z nordijskim Torom ali rimskim Jupiterjem. Velja za zaščitnika bojevnikov, pravice in reda ter simbolizira moč in oblast nad naravnim in družbenim redom. Sekira ali kij je njegovo orožje, ki uničuje zlo. Gromoviti kamen, imenovan tudi Perunov kamen, je kremen ali strela, ki simbolizira njegovo moč. Z njegovim kultom je povezano sveto drevo hrast. Njegovi sveti ptici, ki ponazarjata moč in nadzor nad nebom, pa sta jastreb in sokol. Po sklepanju zgodovinarja Venelina naj bi bilo Beronovo ali Perunovo mesto Verona v današnji Italiji. Sam o tem piše. Zdi se, da je bila Verona glavno mesto čaščenja Peruna ali Berona, kakor so njegovo ime izgovarjali Kranjci. Po tem imenu je dobilo mesto tudi naziv Beronovo. Vemo, da so Latinci v slovenskem imenu Benetski otoki črko B spremenili v V, Venete. Do podobnega pojava pride tudi v tem primeru, Beronovo v Verona. V slovenskem kranjskem mitološkem onomastikonu se nahaja Beron v prevodu Jupiter. Kot peti, Kresnik, Božji sin. Kresnik je zlatolas in zlatoroki sin nebeškega vladarja in obenem vladar vzhodne slovenske zemlje. Njegovo domovanje je bila sprva zlata ali kristalna palača, v slovenskem mitološkem izročilu pa je to Vurberg, vzpetina med Mariborom in Ptujem, kjer se še danes nahaja Vurberški grad oziroma njegovi ostanki. Profesor Šmitek je v Kresniku med drugim zapisal, da gre za lik mladega kralja Kresnika, ki je najverjetneje arhaizem, saj ima zvezo z nekaterimi indo-iranskimi mitološkimi figurami, kot sta Jima in Jama. Sodobnejši pripovedni ciklus o Kresniku izvira iz spodnje Štajerske in je vezan na grad Vurberg blizu Ptuja. Podoba kraljeviča Kresnika iz onostranstva pa nastopa tudi v ljudskih pesmih, ki so jih peli še do konca 19. stoletja na Koroškem in v Posočju. Z veliko verjetnostjo lahko zapišemo, da se je del legende o sončnem božanstvu Kresniku v mlajšem obdobju prenesel na legendo o kralju Matjažu. V obeh je namreč govora o starih zlatih časih, ki pa se bodo Slovencem nekoč povrnili.
kot 6. naj bi bil Bedaj. Bedaj naj bi bil pri Slovencih bog streljanja, lova in plena. Imel naj bi svoje podložnike, spremljevalce, kot na primer Jelovža, Jelovca ali Jalovca, ki je nekaj takšnega, kot je pri Grkih Akteon. Kot 7. je tukaj Lada, boginja lepote, ljubezni in zaščitnica mladoporočencev. Pesmi o Ladi so svatovske ali ljubezenske, torej je bila Lada boginja lepote in zaščitnica mladoporočencev. V slovenski mitologiji je dejansko boginja ljubezni, lepote, rodovitnosti in družinske sreče. Pogosto jo imenujejo tudi slovenska Afrodita, Freja ali Venus, saj simbolizira ljubezensko strast, skladnost in veselje. Velja za boginjo strastne in romantične ljubezni, zato so ji posvečali obrede ob porokah in festivalih ljubezni. V nekaterih zapisih je opisana kot zaščitnica srečnih zakonov in družinskega miru. Kot 8. je tukaj Vesna, boginja pomladi in rasti. Boginja Vesna je slovenska boginja pomladi in rasti, prebujanje narave in plodnosti. Njeno ime izhaja iz staroslovenske besede vesna, ki pomeni pomlad. Velja za prinašalko življenja, svetlobe in plodnosti. V slovenski mitologiji se Vesna vsako leto bori z Morano, boginjo zime in smrti, pri čemer Vesna prinaša toploto in rast, Morana pa mraz in umiranje narave. Kot boginja pomladi je povezana s soncem in toploto. Nekateri raziskovalci jo primerjajo s keltsko boginjo Brigid ali grško Perzefono. V ljudskih običajih je bilo znano, da so Slovenci ob koncu zime klicali Vesno z različnimi obredi in pesmimi. V nekaterih tradicijah so izdelovali lutke Vesne in jih nosili skozi vas, podobno kot so lutko Morane simbolično utapljali v reki, da bi pregnali zimo. Kot 9. je tukaj Živa, boginja življenja, vode in plodnosti. Živa, imenovana tudi Siva, Ziva, Živja, je v slovenski mitologiji boginja življenja, plodnosti, vode in ljubezni. Njeno ime izhaja iz praslovenske besede živa, kar pomeni življenje. Povezana je zlasti z rodovitnostjo, obiljem in življenjsko energijo. Živa pooseblja vitalnost, rast in obnovo narave. Velja za zaščitnico poljedelcev, materinstva in zdravja. Povezali so jo tudi s sončno svetlobo in toploto, ki omogoča življenje. Kot boginja vode ima močno povezavo z rekami, jezeri in izviri, ki so simbolizirali tok življenja. Voda je v slovenski mitologiji pogosto predstavljala očistišče in obnovo. Poleg zaščitnice narave je bila tudi boginja ljubezni. V nekaterih slovenskih območjih so ji posvečali obrede za plodnost in srečen zakon. V nekaterih izročilih je Živa povezana z drevesi, zlasti z lipami, ki so jih Sloveni smatrali za sveto drevo življenja. Verjeli so, da je njena prisotnost prinaša blagoslov in zaščito pred boleznimi. Včasih so jo primerjali s starogrško boginjo Afrodito. Po pokristjanjevanju Slovenov so nekatere značilnosti Žive prenesli na kult Device Marije, ki je prav tako povezana z vodo, življenjem in materinstvom. Kot 10. je tukaj Morana, boginja zime in smrti. Morana, znana tudi kot Mara, Mržana in Morena, je slovenska boginja povezana z zimo, smrtjo in prehodom med letnimi časi. Njeno ime izhaja iz besede mor, ki pomeni smrt ali moreči sen, kar kaže na njen pomen v slovenski mitologiji kot božanstva smrti in teme. Povezujejo jo tudi z nočnimi morami in koncem naravnega cikla, preden se začne novo življenje s pomladjo. Morana prebiva v podzemnem svetu, Nav,
kjer sprejema duše umrlih. Kot boginja smrti skrbi za prehod duš iz sveta živih v svet mrtvih. Znani so ljudski običaji kot sežig in utapljanje morane. Ena najmočnejših tradicij povezanih z morano je ritual njene smrti in odhoda, ki je še danes živ v nekaterih slovenskih omikah. Naprimer, izdelajo lutko morane iz slame in cunj. Lutko sežgejo ali utopijo v reki, da bi simbolično pregnali zimo. Običaj je znan v Sloveniji, na Češkem, Poljskem in na Slovenskem oziroma Slovaškem. Ta ritual se pogosto izvaja na pomladno enakonočje, ko zima simbolično umre in se začne rodnoversko novo leto. Najobsežnejši spisek starih slovenskih božanstev ali slovenski mitološki onomastikon je objavil Marko Puhlin v svoji Kranjski gramatiki, izdani v Ljubljani leta 1783. Hvala, da ste si ogledali ta video. Če vas je fascinirala zgodovina slovenske rodne vere, vas vabimo, da se naročite na kanal Prepovedana zgodovina in všečkate ta video. Na kanalu boste našli še veliko več zgodovinskih zgodb, ki jih ne poznate iz učbenikov. Ne pozabite klikniti na naslednji video, kjer raziskujemo še bolj skrivnostne in prepovedane teme iz naše preteklosti. Prijavite se in spremljajte nas na poti skozi zgodovino.